pravzaprav lahko rečemo, da je celotno predšolsko obdobje primerno in v bistvu pomembno za razvoj otroka, za razvoj razmišljanja otroka, celotno predšolsko obdobje. Posamezne stopnje so v otrokovem razvoju, ki so morda bolj pomembne, recimo za razvoj govora. Predvsem prva 3 leta otrokovega življenja so zelo pomembna za razvoj govora, za razvoj čustvovanja, za razvoj razmišljanja.